Tako je Vesna že povedala, imamo danes nov predlog in če je nov predlog, je tudi nov gost. In Davor, živjo. Dobar večer. Živjo. No, Davor, ti si ena posebnost, to pa zato, ker v bistvu nisi nek glasbenik ali pa hudo karijero hočeš narediti bolj v filmu, kot v muziki. Kako je do tega spota prišlo? Ma, prišlo je tako, da smo igrali in peli na snemanju enega filma. Sladke sanje, režiserja Podgorška, Sašota Podgorška. In tako. Izgleda, da je dobro izpadlo in zdaj je tle. Ampak si omenil, da ti nisi vedel oziroma, da ni bila to tvoja ideja, da bi to zdaj kar naenkrat ratil spot? Pa ne vem, čigava ideja, ampak upam, da bo šlo, veš, mislim. Nisem siguran, če bo gledalci, slušalci vzeli ta spot. Ja. Zdaj, glede na to, da je film režiral Sašo, je tudi spot. Njegovo delo. Ja, verjetno. Potem sta že dva na lestvici. Spet procenti. Bomo se šteli, koliko je procentualno. 40, 20, 20 pa še ostalo. Pa mi dva ostanemo brez. No, ampak tako, kot si ti rekel, ti si igralec in ti si tudi omenil... Ne, čakaj, kaj se tiče izvajalcev, kaj je s procentima z izvajalcev? Ne, to je najna štorija. Interno štos. Ne, izvajalci tle, hotel si najboljš domolišnje omeniti, ne? Ne, sebe. Sebe, no pa sebe omeni, izvajalci. Ne, mislim... Ne, oko procentov sem se hotel pogovarjati, ampak če ni nič, ni nič. Ni, nadja ni v teh procentih. Ne, veš kaj ti meni povej. V video spotu bomo videli, da si samo usta odpiral ali si resnično odpel ta komad? Ne, jaz nikoli ne odpiram usta, tako, če ni potrebe. Ne, če jih že odpiraš, potem nekaj... Jaz sem izajalec, ja. Aha, tako. Aj, ampak si je tudi rekel, da niste to prav velikrat ponavljali, ampak je bilo to v bistvu one take, pa kar uporabljali. Ja, to je posnetek samo za film, veš, ni to zdaj studijski posnetek, ono, kot se šika, mislim, ono, da gre za CD, pa to, veš. To je, ono, posnetek samo za film in smo ga uporabljali samo za playback tam, mislim, za vreme snemanja. Za interne štose? Ja, za interne štose. No, ampak ti se tudi v enemu drugemu filmu se že nekaj pojavilo in tudi nekaj, ne usta odpel, ampak pel, ne? V več. V več njih. No, mi bomo zdaj zavrteli en odlom, ki to iz Outsiderja. Eden izmed takšnih insertov iz filma Outsider. Mogoče bi bil zanimiv tudi tisko na strehi špila. Tisto je to dobro, ne? Je, ja. Je, ne? Zdaj gremo se vrniti na ta nov videospot. Demolišni sicer tudi v filmu, tudi v videospotu. Kje ste ga snemali? Znotraj filmskih postavitev. Jo, v enem motelu zraven Brežic. Na meji Hrvaško. Na meji z Hrvaško, ja. Tam smo posneli to in mislim, zelo me je veselilo delati z Demolišnji, oni so eni od mojih res najljubših bend v Sloveniji. Eden od najljubših. Se zdaj moraš reči, ker si njihov pevc, ne? Ja, mislim. Ne, ampak res sem imel rad njihov in imam rad njihovo muziko. In bilo je zelo fajn, mislim, super smo se ujeli. Kaj se to pomeni, da ste se že kje pogovarjali, da bi naredili kakšen album, recimo tvoje filmske glasbe, da bi zdaj se filmu pobrali pa to? Nismo, ampak lahko. Ne? Kaj smo imel punk, kaj se rekel, da to je nek... To je twist, to bo twist, ja. To bo twist. Spet ti tvoja telefonska številka pa zrihte kaj, ne? Ja, nič ne bom jaz zrihtal. Dajmo si pogledati zdaj že ta video spot. 472, nič in številka 50. Do ponedeljka, ko bo eno izmed desetih mest zavzel naslednji predlog. Potem pa dobi svojo številko. Tule je Twist. Kdo izvaja? Viz mesečina. Ja.